predstavitev vozila Škoda Fabia letni 2016 z 58.000 proženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec dobro ohranjen. Blažilnik ter razmet zadaj leva v odličnem stanju. Blažilnik ter razmet zadaj desno v odličnem stanju. Roka končnik ter manšeta leva spredaj v odličnem stanju. Roka končnik ter manšeta desno spredaj v odličnem tehničnem stanju. Prednji odbijač dobro ohranjen, brez praske. Okrasni pokrov brez praske. Pneumatika ima še 6 mm profil. Letnik izdelave 2018. Vrag na desni strani brez praske. Odlično ohranjen okrasni pokrov. 7 mm profil na pneumatiki. Zadnji odbijač brez praske. Odlično ohranjen okrasni pokrov. 6 mm profil na pneumatiki. Vrag na levi strani brez praske. Dobro ohranjen okrasni pokrov. 6 mm profil na prednji levi pneumatiki.